Prirodoslovni muzej Slovenije, od kabineta čudes do neprecenljive zakladnice narave. V samem središču Ljubljane stoji imenitna stavba, prva izključno kulturi namenjena zgradba pri nas. V njej domujeta Prirodoslovni muzej Slovenije in Narodni muzej Slovenije. Zgodovina obeh ustanov sega v leto 1821, ko je bil pri nas ustanovljen prvi muzej, Kranjski deželni muzej. Sprva je muzej deloval v stavbi tedanjega liceja, leta 1888 pa je bila za javnost odprta nova, le muzeju namenjena zgradba. Ko se je leta 1944 Prirodoslovni muzej Slovenije osamosvojil, sta mu pripadli edini ustanovni zbirki, zbirka mineralov, kamnin in fosilov barona Žige Zoisa in Hohenwartova zbirka lupin školjk in polžev. V varstvo je sprejel tudi druge dragocene naravoslovne zbirke. Del jih je na ogled v muzeju, zaradi hude prostorske stiske in občutljivosti nekaterih eksponatov, pa je preostanek shranjen v depoju. Le ob posebnih priložnostih so najzanimivejši primerki na ogled postavljeni tudi obiskovalcem. Okostje mamuta, najdeno leta 1938 v bližini Kamnika, je kmalu postalo prepoznavni znak muzeja. Da bi ga ohranili pred propadom, je danes varno shranjeno v muzejskem depoju, na ogled pa je njegova natančna replika. Čar so ohranile tudi diorame, ki predstavljajo v času jet trenutek iz narave. So plod natančnega in predanega dela strokovnjakov z različnih področij, preparatorjev, kustusov, slikarjev in obrtnikov. Obiskovalci lahko opazujejo vešče preparirane živali in rastline ter spoznavajo okolje, v katerem živijo. Danes so diorame dopolnjene z različnimi predstavitvami, informacijami in zanimivostmi. Ena od njih vabi tudi v Alpski botanični vrt Julijana v Trenti, kjer je na ogled zbirka živih alpskih in kraških rastlin. V modelu Kraške jame so na ogled najpogostejše oblike sik. Predstavljene so tudi živali, ki živijo v večni temi kraških jam ali vanje zahajajo le občasno. Občudovanja vredni so izjemni, nenavadni, znani in manj znani primerki živali, ki na stalni in občasnih razstavah predstavljajo bogato biotsko raznovrstnost naše narave. Največji eksponat je okostje brazdastega kita, katerega truplo je bilo najdeno v slovenskem morju. Na občasnih razstavah obiskovalci lahko občudujejo primerke, ki so sicer varno shranjeni v depojih. Klasične muzejske postavitve danes dopolnjujejo sodobne interaktivne predstavitve, ki obiskovalcem poleg ogledovanja omogočajo dejavno in zabavno raziskovanje. Obisk muzeja bogatijo različni programi za otroke, družine in obiskovalce vseh starosti. Že od leta 1963 pa se šole in vrtci redno udeležujejo raznovrstnih pedagoških programov. A Prirodoslovni muzej Slovenije je veliko več kot to, kar lahko vidijo in doživijo obiskovalci. Prava zakladnica naravne dediščine se skriva v muzejskih depojih, kjer so dragocene zbirke rastlin, živali, fosilov in kamnin, ki obsegajo skoraj 1 milijon primerkov. Čeprav so te zbirke javnosti večinoma nedostopne, so neizčrpen vir informacij za kustose muzeja ter domače in tuje raziskovalce. V času, ko vrste hitro izumirajo, predstavljajo arhiv biotske raznovrstnosti za sodobne in prihodnje znanstvene raziskave z novimi tehnikami. Pomembne so za razumevanje narave in naravnih procesov ter naše odločitve v času, ko se soočamo s krizo biodiverzitete, podnebnimi spremembami in vseobsežnejšim spreminjanjem okolja.
Da bi ohranili čim bolj pristno podobo primerkov in da bi ti ostali primerni za nadaljne raziskave, jih preparatorji pred propadanjem zaščitijo s posebnimi tehnikami. Poleg rastlin, živali, mineralov, kamnin in fosilnih ostankov hrani muzej tudi mnoge pomembne zbirke podatkov. Slovenski center za obročkanje ptičev, ki je del Prirodoslovnega muzeja Slovenije, že od leta 1927 dalje zbira podatke o selitvah ptic. Do danes jih je bilo obročkanih že več kot 3 milijone. Bogat je tudi slovenski arhiv živalskih zvokov, ki hrani posnetke oglašanja številnih živalskih vrst. Cilj je dokumentirati oglašanje vseh vrst, ki proizvajajo zvok in živijo na ozemlju Slovenije. Nešteto pomembnih informacij je shranjenih tudi v publikacijah v muzejski knjižnici. Še posebej so občudovanja vredne knjige z ročno barvanimi bakrorezi živali, ex-librisi, podpisi znanih naravoslovcev ter njihovimi lastnoročnimi pripisi, ki imajo veliko zgodovinsko vrednost. Najnovejša znanstvena dognanja domačih in tujih strokovnjakov so objavljena v muzejskih znanstvenih glasilih, širši javnosti pa so namenjene številne kakovostne poljudno-znanstvene publikacije za otroke in odrasle. Muzej deluje v zelo težkih razmerah, vendar postaja njegova vloga ob vedno večjih okoljskih izzivih, s katerimi se spopada človeštvo, vse pomembnejša in prepoznavnejša. Število obiskovalcev se iz leta v leto povečuje, tudi zbirke se bogatijo, zato ostaja vir znanja, navdiha in kolektivnega spomina. Ohranja preteklost, služi sedanjosti in skrbi za prihodnost. In upa na skorajšnjo rešitev prostorske stiske.